Dobrodošli na tako imenovanem Likofu, s katerim danes obeležujemo zaključek tretje gradbene faze izgradnje nove, sodobno zasnovane osnovne šole Oskarja Kovačiča Škofija. Lepo je biti v taki druščini, kjer se objekt v taki fazi lahko tudi predstavi. Upamo, da bo vzdušje in stanje do konca gradnje po otvoritvi in tudi ko pridejo v to šolo, glavni uporabniki pa so otroci in učitelji, takšno veselo, prešerno, dobro. Da bomo uspeli to šolo v roku preseliti in začeti življenje v njej in dati vsebino, predvsem in dati pozitivno vsebino. Torej, hvala vsem vam in naj bo lep današnji dan. Škofije seveda niso samo šola in taka nova stavba so tudi ljudje in verjame, da tudi ljudje znali uživati skupaj z učenci in učitelji to novo postopno. Zaenkrat za to hvala, za tisto, kar pridete čez dobrega pol leta, pa vam bodo verjetno še najbolj približni otroci in učitelji, ki bodo tukaj preživeli največ časa. Tako da hvala.